danes na poti do Žvana, da naložimo njegov avto na prikolico in pičimo na nov adventure. V dirkalnikih ni radija, imamo pa JBL-ja. Žugi fitment check, gurtna ne gre skozi, ne? Evo, šla sem nabaviti hrano za 2 dni, za 2 človeka, hrana 60 €. Slovenija, zdaj nas pa čakajo tu v Lukovici kolegi, s katerimi gremo pač gor. Jaz sem rekel, da vsaj posnamem ta rol in zato gre kar zanimiv konvoj z nami. Dober dan. Dober dan. Lep sončni zahod na najbolj cesti. No, to je pa čudovita cesta na Slovaškem. Če Red Bull se trese. Veš, tole, ej, pogled, tole za nas bi bilo idealno, ne bilo? Ja, super bi bilo. Top bi bilo že. Evo, 2 super safety carje na vhodu. Pojno lijo bomo šli pred en box. Čista tišina. Ja. Ena izmed prvih stvari, ko pridem na novo dirkališče, je to, da si Žvan pripravi grill setup, pa speče en steak. Pazi voiceover, ker smo na dirkališče prišli še po svetlem, nam je po večeri ostalo nekaj časa za družabne aktivnosti, kot so merjenje obremenitve kljuke s to prenosno vago in debatiranje o preteklosti, prihodnosti in vizijah, ki jih uresničuje. Kako sta rekla? 85 filmov z vam videla, ne? Ja. Zdaj bo ta snemo in pa bo tam po enih forumih se bojo te debate širile. Forumi so že mrtvi zdavne. To so starci jamrajo. Starci jamro. Lega. Zdaj se nov tak brezglutenski kljub zaribal. Podmladek v driftu, ne? Ja, Rabi mnenje in razmišljanje veteranov. tako. Luka Marko Grošelj je imel ta prvega 36, za dirke sem imel pa ta drugega. Tako, In to to so je bili M3. before it was cool smo mi to Ja, ja, imeli, ne? okej, pa Zdaj moš- pa vsi tle neki 36 je najbolj zabavno. No, v glavnem, z mano sem debatirala, ko smo se sem peljali. Ti spet rihtaš je 36, Jernej ima je 36, ti imaš je 36, na prikolici je 36. Fantje, malo domišljije, a lahko kaj drugega pi. Opel Rekord, Opel Rekord karavan, dvovratni karavan, dvovratni karavan, brez šip zadaj. brez šip zadaj in Motor? brez sedežev, to pomeni 2 zicar. Ja, motor pa je. 3,6 tirmša, na 40% na špero original. Opel je bil jači takrat od BMW, 40% špero. Okay. Akse pa od Commodorja in je razmak 5x120, tako da vse BMW prijetne paše. Na Kleinanzeignu sem pa videl, Setup za zmontirati kak video zaradi časovne stiske v hotelu na Slovakija Ringu. Zdaj pa akcija. Box na Slovakija Ringu smo zavzeli. Danes smo skromno opremljeni oziroma vsa ostala oprema ostala v kombiju, ne? Tako da ne tvorimo cele delavnice ven, pa not, pa levo, desno in tvegamo, da še kdo kaj spi. Karavan se segreva, avto je segret, čakamo, da se končajo prijave in sestanek voznikov. Ta čas pa Žvan zmontira transponder spreden odbijač. Imamo danes drugačen tip transponderja, kot smo imeli včasih. Lahko gremo na progo, Žvan ima vklopljen foodcam, onboard cam, pa še jaz snemam za cinematični efekt. To je prvi stint dneva, proga je hladna,
gume so tudi dosti hladne, tako da boš vam pelo malo bolj na easy, ne bo lovil lih najhitrejšega časa dneva, zato se pa lahko tudi jaz peljem s nami. Kaj je najbolj pomembno, kar se varnosti tiče na tak veliki progi, ko štartaš iz boksov? Umirjeno, pa takoj ne na stezo direktno, da te kdo nas bije. Rdeča zastava temu sešnu, olje na progi, ni e-tron, ampak je S5, ne? Skret v sran. Ena S5 je pustila v prvem zavoju na koncu štartno ciljne olje na progi, tako da imamo rdečo zastavo za ta sešn. Za vse tiste, ki pa ne veste, pa rdeča rumena zastava pomeni olje na progi. Ja, neugoden je tukaj na koncu štart cilj. Brenzam je v prvi vink in za 230 nekaj treba zbrenzati in točno tam je zdaj olje. To ni prijetno. Vim, uničil bom svoj lep avto, dirkal. Kakšen lep, tam ni nič lepega. Pa kakšen dirkalen. Zdaj se bom tle zdaj k Toyotašu postavil, pa bomo skupaj. Ta je bila zaključna, kakšen dirkale. On rabi ročno, pa postane drifter. A bi ti avto rental? A ti bi avto rental? Bom plačal. Bom razmislil. Avti so segreti, vzdušje je dobro, ne? Vzdušje je to. Lahko še enkrat povem zgodbo, kako sem pri sedmici v menjalniku ničil. Evo, pa smo dočakali naslednji session. Ti track days so ponavadi razdeljeni v 8 ali 6 sessionov po 20 minut in v 3 hitrostne skupine. Namen teh skupin je to, da ni prevelike gužve na progi in da raznih formul, specialk in GT3 avtov ne mešajo z našimi avti, nas pa ne mešajo z začetniki. Ja, pa da smo si na jasnem, KTM X-bovi, dokler niso na slick gumah, niso nič kaj hitrejši od Švanovega Touringa. Tale Radikal je pa marsikateri formuli pokazal zadnje luči. Po dveh sešnih je Švan zahteval širše gume in večje felne. Star set se hladi, steak chila. Mi pa v debatah čakamo na naslednji session na progi. Cimp je danes na progo za šestko, imamo pa nekaj težav, kaj se dogaja z avtom. Stara kripa, bo v redu. Tam lambda sonda ne kaže prav, pa tle neki ole ven šprica, ampak to je vse v duhu starih avtov. To je s temi lambdami so kar konstantno težave. To je S38 motor. Pa S38 B38, to je pa tam. To pomeni 3.8, tako dale. To je zadnja evolucija tega motorja, ne? Tako, zdaj sploh zadnja z odmičnimi, pa z airboxom, tako da je... Kakšne odmične so noter? Od Šreka, pojma njemu. Je pa motor tudi na standalone, uporablja pa od KDFI-ja KData računalnik, ne? Hladi ga pa E36 M3 hladilnik. Tako, bravo, vladaš. Evo ojačitev, da na šestki diffa ne potegne skufe rama na tla. Swirl pod setup z regrehem goriva.
Polne bombe, ega. Ne popuščaj. Oj, to veste. Kandidat za štelanje si potegne. Zdaj smo pislajke kupili. Žena, žena, vedno vse te igračke. Žena, vi maske. 2,5. To je v redu. Ne, to je premalo. Ja, kaj pol stopinje premalo. Ja. To je vsaj pol stopinje premalo. Zadnjega imam. In rezultat. 1,782, 1,780, 2 mm zaprt, kako je. A komentiram? Je vrlo pokomentirati. Torej, kaj se je dogajalo najprej, ne? Žvan je prišel s proge in smo z infrardečim termometrom zdaj par sešli zapored zmerili, da je zunanji rob gume skoraj 10 stopinj hladnejši kot notranji, to pomeni, da guma ni enakomerno obremenjena. Ja. Zato smo malo zmanjšali camber oziroma naklon kolesa noter. To smo naredili zgoraj na camber platah. Zdaj pa treba še pač preveriti cifre. V nulo. Obe strani na 3 stopine, prej je bilo nekje 3,5, 3,6. Tako da lepo nastavljeno, niti to ni bilo treba popravljati, neče se sicer se zaporil, ampak zanemrljivo za nastezo. Tako da, zdaj bomo šli testirati. Nankangove semislik gume na tak dan, kot je danes, ko je ambientna temperatura čez 25 stopinj, zdržijo maksimalno 3 do 4 kroge, preden se začnejo pregrevati. Takrat pa avto začne trseti, časi začnejo padati. Za doseganje dobrega časa je potrebna vožnja brez napak v tem oknu, ko gume delujejo maksimalno, pa tudi dobra nastavitev avta, da gume dobro izkorišča. Seveda pa ne pomaga promet in vozniki, ki bi radi dirkali s tabo, kljub temu, da je to time attack event. Manj camberja spredaj se je izkazalo za dobro odločitev, ker je dodalo nekaj gripa. Zadaj bomo probali najti nekaj oprijema, s tem, da sva dala stabilizatorski drop link na sprednjo luknjo, kar naredi ta devo stabilizator efektivno mehkejši. Camber zadnji meni že nekaj cajta motor, zato bi ga kar spremenil. Ta je 2,4, nekaj tacka. Tam nek 2,4, 2,5. Zmenil. Je treba naštevati še camber. Camber se štela na spodnji roki. Ta referenčna črta mi bo pa pomagala na obeh straneh enako nastaviti naklon, zato ker korak navoja se ne spreminja. Avto je pa na unibolih in aluminijastih pušah. To pomeni, da ni nobenega občutnega zvijanja v nobeni od komponent, to pa pomaga pri natančnosti nastavljanja podvozja. Moš, ko zategneš komponente z uniboli, preveriti, da imajo dovolj hoda. Aha, to pa. Da niso uniboli po strani, ja. ker če sami sebe zastrižejo, se nima kaj zazviti in se 100% poškodujejo. Ja. Pazi,
ko se pogovarjamo, da dobimo nekaj gripa. To pogosto ne pomeni, da ga pridobimo globalno, ampak da spremenimo ravnotežje avta. Zato, da bi Žvan podrl svoj osebni rekord s tem avtom tukaj, je bilo danes malo prevroče. Vendar sva se z izboljšanim setupom overall dost približala temu času, tako da sva oba dva zadovoljna z rezultatom. Evo, track day na Slovakia Ringu je bil uspešen. Uspešen. Naredili smo par sprememb na avtu. Žvan pravi, da so se obrestovali. Jaz računam, da je bila sekunda. Nekje. Tako, sekunda v dirkaškem svetu je kar nekaj, sploh pa če to dosežeš sam z setupom in ne z tem, da mečeš več denarja v avto. Ja, pa sploh na razvitem avtomobilu, ker sem mislil, da sem več ali manj na koncu poti, tako da je bilo zelo uspešno. Ja, vsi počasi pičijo domov, vključno s tem X-bovom, tistim Ferrarijem, Cimpi nas pa tudi že nestrpno čaka naložen in pripravljen, da štartamo na 6-urno pot do doma. To je to, danes smo se borili. Situacija na poti domov je, obvladljivost ni odlična, ne? Tako da dogodivščina se ni končala na progi, ampak se nadaljuje na poti domov. Dobro, da smo dokaj težki, da je kompozicija precej stabilna, tudi v takim kar heavy nalivu. Po 6 urah na cesti končno razlagamo na lokalni avtobusni postaji, zato da ne zbudimo cele ulice doma. Prvič sem potoval s tako prikolico, ki je brez ramp. Ta prikolica ima to prednost, da pač ne rabiš vsakič vlačiti ramp ven pa noter. Ampak ima tudi to negativno stran, da je platforma na koncu zlomljena. In Žvan, če se počasi spustil dol z prikolice, zaradi tega, ker je platforma zlomljena, hitro pride do problema, da kakšni taki spliteri zahakljajo za tele luknje na platformi. Super si. Počasi zdaj, samo počasi, drugače pa krpič. To je pa bolj ali manj to od tega track daya na Slovakia Ringu. Treba je samo še flipniti lučke, pospraviti les, priti domov in pičiti spat. To je bil recap track daya na Slovakia Ringu. Če so vam to vrstni videi všeč, ne pozabite subscribati, drugače pa hvala za ogled. Z vami sem bil Erik in se vidimo v naslednjem videu.